Dober večer, spoštovani gledalci in spoštovane gledalke. Kot sem napovedala že pretekli teden, se bomo nocoj dotaknili uroloških težav, ki pogosto pestijo moške, pa tudi ženske in za katere velja, da o njih običajno ne preveč radi govorimo. Zato pa bomo nocoj zbrali pogum in o tem spregovorili na glas v oddaji Zdravstveni nasvet, saj sem na klepet povabila predstojnika oddelka za urologijo UKC Maribor, doktorja Dejana Bratuša. Dober večer. Dober večer. Za začetek morda nekoliko splošnih informacij o uroloških težavah, katere najpogosteje pestijo vaše pacientke, pa ne nazadnje v večini primerov vaše pacijente. Mogoče bi začel s tem, da v par stavkih povem, kaj sploh je urologija. Torej, to je en del medicine, ki obravnava sečila in to dejansko pri obeh spolih, tako da imamo in tako ženske kot moške paciente. Poleg tega obravnavamo pa tudi še moške spolne organe. Kar se tega tiče, obravnavamo tako prirojene bolezni kot tudi pridobljene, tako da imamo paciente vseh starosti, tudi od novorojenčko dalje, pa do seveda visoke starosti. Res je, prevladujejo moški ravno zaradi tega, ker je morda tu podarek oziroma ker je več težav z zunanjimi oziroma moškimi spolnimi organi, predvsem z znano prostato, o kateri se tako dosti govori. Medtem ko ženske seveda bolj obravnavamo, kar se tiče samih sečil, bolj ozko gledano, kaj so sečila, to so ledvice, s tem, da tudi pri ledvici si nekako delimo patologijo z nefrologi. Tiste bolezni, ki prizadenejo ledvično tkivo in samo delovanje ledvic, obravnavajo nefrologi, torej internisti, medtem ko tam, kjer pa je na nek način bolj primerno agresivno zdravljenje ali, bom rekel, kirurško zdravljenje, torej recimo obstrukcija, odtekanja urina, kakšni kamni, tumorska rašča v sečilih, to pa seveda obravnavamo mi. In to seveda je prisotno tako pri ženskah kot pri moških. Kaj so najpogostejša patologija pri nas? Vsekakor, kar sem že omenil, pri moških težave s prostato, ki se pojavijo v poznejših letih. Drugače pa imamo vnetja sečnega mehurja pri vseh starostnih obdobjih, pri obeh spolih. Imamo, kot sem že tudi omenil, prirojene napake, tako pri deklicah kot pri fantkih. Morda so tudi nekoliko pogostejši, recimo še ledvični kamni, ki tudi niso tako neznano obolenje in pa določene stvari, ki se jih bova danes dotaknila. Tako je. Ker pa nocojšnja oddaja Zdravstveni nasvet poteka v živo, vse vas, ki nas nocoj spremljate preko televizijskih zaslonov, vabim, da nas pokličete v studio na telefonski številki 02-420-1244 ali 02-420-1250 in mojemu nocojšnjemu gostu, doktorju Dejanu Bratušu, specialistu urologu, zastavite kakšno vprašanje, ki vas pesti, seveda na temo uroloških težav. Takole, midva pa, če kar nadaljujeva z današnjim pogovorom, morda se bova sedaj posvetila težavam z uriniranjem. Kako jih prepoznati, kateri so tisti značilni simptomi? No, tudi težave z uriniranjem so relativno širok pojem. Govorimo o, največ je tega pri moških in takrat govorimo, sedaj nekako opuščamo tiste izraze, ki so imele že v imenu diagnoze prostato, ker vemo, da je vzrokov mnogo več kot samo bolezni prostate. Torej, v zadnjem času govorimo o simptomih spodnjih sečil. Tukaj so ti simptomi so razdeljeni na več skupin. Eni so bolj izraženi v problemih shranjevanja seča v sečnem mehurju, torej nekako težave med samim polnjenjem. To so recimo pogosto uriniranje, ker enostavno sečni mehur nima dovolj velike kapacitete, da bi neko določen volumen urina zdržal. S tem povezanim pogostim uriniranjem tudi nočno uriniranje. Lahko se pojavi tudi tista nuja, nenadna potreba po uriniranju, ko je treba hitro na stranišče ali pa bi voda že ušla. No, to so ti problemi shranjevanja. Potem pa imamo probleme praznjenja mehurja, ki so bolj pogosti pri moških, največkrat res povezani za prostato, možni pa so tudi seveda drugi vzroki, tudi kakšne zožitve sečnice, kakšna patologija na vratu mehurja. To pa so simptomi tanjšanje curka, prekinjanje curka, potreba po napenjanju na začetku mikcije,
dolgo uriniranje, kapljanje na koncu uriniranja. No, imamo še eno tretjo skupino, ki so ravno te težave po uriniranju, kapljanje ali pa neki neprijeten pekoč občutek. Kaj pa pravi statistika? Kdaj običajno nastopijo te težave, ki ste jih pravkar našteli in približno koliko odstotkov moške populacije srednjih let se z njimi srečuje? No, raziskave nam tu podajajo zelo različne številke. Dejansko je teh težav nekaj tudi pri mladini, oziroma rekel, pri mlajših pacijentih obeh spolov. Ravno ko sem malo gledal material za to oddajo, sem prišel do enega članka, kjer so naredili eno raziskavo v populaciji pod 30 let, med 21 in 30 let, in so ugotovili, da tudi ženske predstavnice v teh letih so imele v 50% vsaj neke vrste težav z uriniranjem. Kar je še mene presenetilo, ker dejansko je to ogromna številka pri populaciji, za katero smatramo, da so zdravi. No, z leti se seveda ta številka veča in recimo nekje se smatra, da moški po 40 letu starosti od 70 do 75% lahko pričakujejo, da bodo imeli vsaj nekatere od teh simptomov, ko sem jih naštel. Mogoče ne v zelo izraziti obliki, ampak vsaj tako, da jih lahko zaznajo. Pa bi lahko rekli, da je pomembno, da moški, ki opazijo in seveda tudi ozavestijo svoje težave z uriniranjem, nekako čim prej poiščejo tudi strokovno pomoč. No, čisto iz gledišča kvalitete življenja bi rekel ja, ne? Ker dejansko, če so težave tako izrazite, da jih motijo, da jih ovirajo v življenju, v dnevnem življenju, da jim slabšajo kvalitete življenja, potem seveda si verjetno tudi sami želijo čim prej poiskati pomoč. Treba pa je dejansko vseeno tu povedati, da večinoma ne gre za neke urgentne zadeve, ki bi medicinsko gledano narekovalo takojšno obravnavo, takojšno ukrepanje zaradi nekih bistvenih posledic, ki bi se lahko drugače pripetile. Takole iz režije mi sporočajo, da nas je že nekdo poklical. Dober večer, voščim komu? Dobar večer. Lepo pozdravljeni, kdo je z nami? Jožek. Ja, izvolite, lahko zastavite vprašanje mojemu današnjemu gostu. Ja, dober večer, gospod Dejan Bratuša. Dober večer. Kako smo? Hvala, dobro. Jaz imam eno vprašanje za vas. Jaz imam tudi težave z mehurjem, ker jaz pa pijem čim več te glazirne, pijete se za vas varam, kakav možnost je to, ker me peče pa boli, ne, ko pijem glazirano pijačo. Ja, moram reči, da glazirane pijače so dejansko nekoliko dražeče za sečni mehur, tako da najlažje bi bilo se temu malo pač odpovedati, pa piti bolj pijače brez mehurčko ali pa vsaj tiste, ki imajo nižjo vsebnost. Namreč to ni takšna patologija, da bi zdaj to bilo neko akutno vnetje. Lahko bi se seveda naredile kakšne preiskave pri vas, zgolj zato, da bi videli, ali se za tem simptomom kaj skriva. Če pa nič ne ugotovimo, pa je to zgolj moteče po pitju gaziranih pijač, moram žal reči, da verjetno nekega zdravila, ki bi to popravilo, ni. Jaz se vam zahvaljujem za odgovor, prav tako se zahvaljujem tudi našemu prvemu gledalcu, ki se je opogumil in nas poklical. Še enkrat pa poudarjam, da je prava telefonska številka 024-201-244 oziroma 024-201-250. Lahko nas pokličete in vprašate to, kar vas teži. Izvedeli boste kar z prve roke. Takole, jaz pa predvidevam, da tudi v primeru težav z uriniranjem je nekako najprej potreben obisk pri našem izbranem splošnem oziroma družinskem zdravniku, ki potem da napotnico za specialista urologa. Je vedno tak postopek? No, načeloma se da temu izogniti, če bi se kateri pacient odločil za obisk samoplačniške ambulante, ki seveda tudi v Mariboru kot drugje po Sloveniji obstajajo. Ampak, če pa želi obravnava se narediti preko naše zdravstvene zavarovalnice, potem pa ja, je to postopek, potrebuje pacient za pregled pri nas napotnico osebnega zdravnika. Preden nadaljujeva z najinim pogovorom, pa bova sprejela še en telefonski klic. Dober večer, voščim. Ja, dober večer. Lepo pozdravljeni, kar izvolite, lahko zastavite vprašanje doktorju Bratušu. Se že slišimo, ja, ker sem televizor šel.
Ja, dober, lep dober večer. Franc tukaj iz Maribora. Dober večer, gospod zdravnik. Jaz bi pa imel eno vprašanje. Grem proti 70-ih in imam tako imenovano fibromatozo. Na penisu en delček, urolog je poskušal svoj čas z injekcijami nekaj narediti, pa se nič ni ujelo, oziroma po drugi injekciji je prišlo do negativne reakcije, krčenje mišic po celem telesu, sicer ni bilo akutno in zdaj je to prekinjeno. V kakšen svet mi lahko date, prosim? Nisem dobro razumel, kaj imate na penisu? Mislim, da je gospod rekel fibromatozo. Tako imenovana fibromatoza. Fibromatoza? Fibromatoza penisa, ne vem, če obstaja ta diagnoza prav. Obstajajo ene zatrdline v penisu, temu se reče Peyronijeva bolezen ali induracijo penis plastika, ki jih dejansko zdravimo z enimi injekcijami direktno v to zatrdlino. Teh injekcij je sicer več vrst, tako da zdaj, če pri vas ena ni prišla v poštev, morda imamo na voljo še kaj drugega od te terapije. Drugače se pa pri tej bolezni namreč je večinoma problem ukrivljenosti uda, ki se pojavi v erekciji, se da to tudi kirurško reševati, če manj invazivne metode niso uspešne. Torej vsekakor obstajajo določene nadaljne poti zdravljenja, o katerih pa se boste morali s svojim zdravnikom oziroma urologom pomeniti. Tako. Hvala lepa za vprašanje, hvala lepa za odgovor. Mene pa zanima sledeče. Ko se pacient s težavami z uriniranjem nekako znajde v ordinaciji specialista urologa, nam lahko poveste oziroma na kratko orišete, kako pravzaprav izgleda to vrsten pregled, zato da mora biti na nek način okorajžimo tudi naše gledalce, da zadeva vseeno ni tako zelo huda in da se je ni potrebno bati, kaj ne? Ja, predvsem pri moških je dejansko nekako tudi nam znano, da obstaja en strah pred urološkim pregledom. In morda res ni najbolj prijetna stvar, ki bi si jo človek želel. Torej, urološki pregled se stoji, seveda malo je odvisno od patologije, ampak večinoma moramo kar nekako cel urotrakt pregledati, kar pomeni, da nekako pretipamo lumbalne predele, trebušno votlino, zunanja spolovila in tudi prostato. Nekako po 50. letu starosti vsakemu moškemu pregledamo prostato, tudi če prije zaradi česa drugega. No in ta pregled se pač izvaja skozi zadnje črevo, s prstom se potipa prostata in to morda res ni neki užitek za poprečnega moškega. Ampak vsekakor mislim, da ni to tako. Večina moških potem prizna, da ni tako hudo, kot so si mislili in mislim, da se tega ni treba bati. No, v nadaljnem pregledu, ko opravimo ta klinični pregled, pregledamo vedno tudi urin, ki ga pregledujemo kar mi sami urologi v ambulanti, potem pa se odločimo po potrebi za še kakšne dodatne laboratorijske preiskave, slikovne preiskave, predvsem prvenstveno ultrazvok, po potrebi pa seveda še kaj več. Morda še podatek o čakalnih dobah za paciente s težavami z uriniranjem, so dolge? No, moram, po mojem mnenju ne. Moram reči, da v zadnjih letih, ko je v Mariboru tudi zdravstveni dom, Maribor pridobil koncesijo za urologijo in delamo tam redne ambulante preko koncesije, torej na napotnico, po normalni poti. Tudi trije urologi iz kliničnega centra Maribor so čakalne dobe bistveno krajše, kot so bile še nekaj let nazaj. Na prvi pregled v zdravstvenem domu mislim, da se čaka le nekaj tednov. Tisti pacienti, ki želijo priti prav v bolnišnico na prvi pregled, tam imamo nekoliko daljše čakalne dobe, ampak na prvi pregled tak mislim, da okoli 3 mesece za nenujne zadeve. Seveda pa tisti, ki imajo na potnici obkroženo kakšno stopnjo nujnosti, pa pridejo v zakonskih časovnih okvirih na vrsto, ker jih toliko zmoremo. Morda je malo več težav pri naročanju kontrol. Tu bi gledalce opozoril, da tisti, ki imajo redne kontrole, namreč dejansko mi spremljamo paciente z kroničnimi težavami, nekatere na 1 leto, nekatere tudi na 2 leti, če je dalj časa stanje stabilno, da se pravočasno obrnejo na našo naročniško službo, ne v zadnjem trenutku ali pa že po preteklem tistem časovnem obdobju, ko naj bi ta kontrola bila, ker potem tak na hitro pa res ne zmoremo vsakega pogledati. Tako.
In še bistveno vprašanje, ali je težave z uriniranjem mogoče odpraviti oziroma ozdraviti ali vsaj zmanjšati, blažiti? Vsekakor, za vsako zadevo se da najti neko zdravilo, ki vsaj ublaži te težave, če že ne pozdravi. Nažalost, v vsakim veji medicine tudi pri nas obstajajo določene kronične bolezni, ki so, bom rekel, tudi manj dovzetne za terapijo, ker so te težave morda bolj dolgotrajoče. Včasih tudi mi, zdravniki, nimamo čudežne palčke, da bi znali vsako težavo odpraviti, ampak v večini primerov pa obstajajo in so na voljo možnosti zdravljenja. Že uvodoma sem dejala, da bomo nocojšnjo oddajo posvetili temam, o katerih ljudje ne preveč radi govorijo na glas in zagotovo sem spadajo tudi težave z erekcijo. Nam lahko podrobneje predstavite to problematiko, kako se kažejo, kdaj običajno nastopijo? No, težave z erekcijo so seveda prvenstveno bolezen starejših moških. Čeprav moram reči, da tudi kar pogosto pridejo mlajši ljudje. Res je, da pri mlajših prevladujejo lahko, predvsem pri tistih res mladih, kjer so recimo šele na začetku svojega spolnega življenja, tam nekoliko bolj prevladujejo psihološke težave, morda tisti strah pred začetkom, pred nečim novim, pozneje pa se seveda bolj izrazijo organske zadeve. Težave z erekcijo so sicer, tak bom rekel, širši pojem. Ne gre samo za erekcijo, gre seveda za kompleten spolni odnos. Dejansko govorimo o težavah z erekcijo, da pod takšno diagnozo postavimo, je že, če moški ni zadovoljen s svojim spolnim odnosom. Torej, če oziroma oba dva s partnerjem nista zadovoljna z spolnim odnosom. In seveda to je kar širok razpon, to je zelo individualna, bom rekel, občutek pri različni starosti, pri različnih odnosih, pri različnih osebnih hotenjih je to lahko zelo različno. Vzroki sami so največkrat, kot sem rekel, že organski, največkrat stvar prekrvavitve moškega spolnega uda, potem je lahko krivo oživčenje, lahko so tudi hormonske motnje. Nekako imamo določene skupine ljudi z kakšnimi pridruženimi bolenji, kjer se to pogosteje pojavlja. To so ljudje z sladkorno boleznijo, z povišanim krvnim pritiskom, z kakršnikom povečanim kolesterolom ali pa trigliceridi v krvi, tudi pacienti, ki imajo težave s prostato in ne nazadnje pacienti z depresijo. To so dejansko tisti rizični dejavniki, kjer se to bistveno prej in pogosteje pojavi kot pri ostalih moških. Pa se lahko moški s čim preventivno zavarujete pred tovrstnimi težavami? No, zdaj bom verjetno rekel, kar bi vsak zdravnik za vsako bolezen rekel, na zdrav slog življenja vsekakor pomaga tudi tukaj. In dejansko je na enem področju pa to dokazano z raziskavami, da redna fizična aktivnost preprečuje pojavnost težav z erekcijo. Tega nekje, in to je že, tako bom rekel, ne neka strašna športna aktivnost, ampak že pol ure hoje na dan je dovolj, da se nekako za pomemben procent znižajo te težave pri moškem. Pa bi lahko rekli, da po vaših izkušnjah sodeč, moški v večini poiščejo vašo strokovno pomoč? Ne, raziskave so pokazali, da žal temu ni tako. Dejansko je kar taka, tako temu rečemo, kaskada odstopanja od tistega prvega števila, ki so raziskave povedale, kakšno število teh potencialnih kandidatov z težavami z erekcijo obstaja, pa do tistega, ki pridejo k zdravniku, je en kup korakov vmes, zakaj do tega ne pride. Eni se morda ne zavedajo, da obstaja kakšno zdravilo, eni to vzamejo kot znak staranja, eni si ne upajo sebi priznati, eni ne upajo partnerju priznati, eni pa potem tudi, ko že so tak daleč, da se zavedajo svoje težave, ne upajo do zdravnika. Tako da dejansko se ta procent zmanjšuje. Največja raziskava, ki je pojavnost erektilne disfunkcije v svetu preučevala, je pokazala, da po 40. letu starosti ima 50% moški, torej vsak drugi, vsaj blago težavo z erekcijami. Kaj šele, torej, tistih z večjimi težavami je seveda manj, ampak vsaj 50%, torej 50%, to je vsak drugi, to je ogromna številka. No,
poišče pa dejansko pomoč oziroma se začne zdraviti pri zdravniku, približno 15% samo. Tako da upad je tu ogromen. Morda še beseda o zdravljenju. Je v tem primeru potrebna medikamentna terapija? Dan danes je najbolj razširjena ravno terapija z zdravili, ki so v obliki tablet. V svetu in pri nas so na voljo Viagra, Levitra, Cialis in zdaj že tudi paralele od Viagre, to so najbolj znana. In dejansko pri večini pacientov začnemo s tem zdravljenjem. Če je to neuspešno, imamo tudi druge metode. Rad bi samo tu opozoril mogoče gledalce, da se ne poslužujejo nabavljanja teh zdravil preko interneta, ker se dejansko nikoli ne ve, kaj bodo dobili. Trg ponarejenih zdravil je ogromen, dejansko se tu ogromno zasluži in večina teh stvari, ki se nabavlja preko interneta brez recepta, je ponarejenih. In seveda je tu možnost, da če zgolj ne deluje, če je zgolj neka neučinkovina noter, pa zgolj ne deluje, je še to najmanj nevarno. Lahko pa je seveda tudi kakšno nevarna primes noter, ki potem človeku škoduje. Vsekakor je torej bolje poiskati pravo strokovno zdravniško pomoč, absolutno, ki ne nazadnje tudi je na dosegu roke, le poiskati jo je potrebno. Ja, pomembno pa je tudi, da nocoj spregovoriva o inkontinenci oziroma o nenadzorovanem uhajanju urina, ki lahko doleti tako moške kot tudi ženske. Slednje so statistično gledano še pogosteje na udaru. Zakaj do tega sploh pride? No, na grobo bi ločili dve veliki skupini uhajanja vode. Ena je tako imenovana stresna urinska inkontinenca. Ta se pripeti takrat, kadar se poviša pritisk v trebušni votlini, torej pri kašljanju, kihanju, dvigovanju bremen, nenadnem dvigu, hoji po stopnicah. Vzrok temu je slabost mišic medeničnega dna in ta je dejansko bistveno pogostejša pri ženskah. No, druga skupina, tako velika, ima pa svoj vzrok v samem sečnem mehurju in jo imenujemo prekomerna aktivnost sečnega mehurja, ko se dejansko sečni mehur krči takrat, ko se teoretično ne bi smel. Zaradi nekih zunanjih držljajev ali pa notranjih se začne krčiti in privede do tiste neustavljive nuje po uriniranju in če pacient ali pacientka ne pride pravočasno do stranišča, mu voda lahko tudi uide. To je tako imenovana urgentna inkontinenca. Tega je pa tudi pri moških kar nekaj. Kakšne rešitve oziroma kakšno zdravljenje ponujate strokovnjaki na tem področju? Verjetno so na voljo tudi operativni posegi. Kdaj pridajo v poštev? No, začnemo vedno z konzervativnimi metodami. Torej, kar se tiče stresne inkontinence, imamo na voljo te vaje po keglu, so verjetno vsem pacientkam znane, ki hodijo k ginekologom. Potem imamo možnost elektrostimulacij mišic, v zadnjem času tudi kar popularna magnetna stimulacija mišic in na koncu, če je to vse neuspešno, potem se dejansko poslužimo tudi kirurških posegov. No, kar se tiče prekomerne aktivnost sečnega mehurja, pa se zdravi z zdravili. Zdravili, ki blokirajo to prekomerno aktivnost sečnega mehurja in na ta način pomagamo. No, tudi tukaj imamo še več nekoliko bolj invazivnih možnosti, če ta prva ne uspe. Sicer pa predvidevam, da lahko prav vse urološke težave, o katerih sva nocoj govorila, precej negativno vplivajo na kakovost našega življenja. Kaj svetujete vsem našim gledalcem in gledalkam, če bremenijo tudi njih in so se morda nocoj v njih prepoznali? No, saj to je ravno to, da dejansko te skupine, ki sva jih danes omenila, te bolezni, to dejansko ne ogroža življenja. Ne? Noben ne bo umrl zaradi težav z erekcijo, pa noben ne bo umrl, ker mu voda uhaja. Ampak na kvaliteto življenja pa to absolutno vpliva. Na samozavest, na kar se tiče urinske inkontinence, tudi na dnevno življenje. Ljudje ne upajo ven, ljudje ne upajo v gledališče, v kino, ker se bojijo, da jim bo vmes ušla voda. Neprijetno se v družbi počutijo. Tako da dejansko in družabno in vsakodnevno življenje, da ne govorimo o tem, če je nekdo v službi, da ima tako službo, da dela s strankami, so te težave res moteče in neprijetne. Tako da, kdorkoli se je prepoznal v tem, vsekakor obisk svojega zdravnika in če jim že osebni zdravnik ne zna pomagati, lahko napotite dalje k nam. Ob koncu pa me zanima še to, ali se tudi strokovnjaki morebiti kdaj sprašujete, zakaj urološke težave v naši sodobni družbi še vedno predstavljajo
tabu teme? Ja, morda so to takšne zadeve, ki jih človek raje ne zaupa. Nekako se še vedno, ravno zato, mogoče ravno zato, ker kot sem omenil, to ni neka ogrožujoča bolezen in mogoče tudi pacienti tega ne vzamejo. Aha, zdaj sem pa resno bolan, imam samo eno težavo, ki je zelo neprijetna, pa raje ne bi nobenemu povedal. Tako da verjetno je ta sram. Poleg tega pa, če se ne zavedajo, mogoče mi se trudimo sicer na raznih nivojih, v raznih društvih, tudi preko takšnih oddaj, kot je vaša, ki je zelo dobrodošla, potem tudi preko raznih predavanj v laičnih skupinah, povedati bolnikom in bolnicam, da so na voljo zdravljenja, da naj se ne sramujejo tega, naj pridejo s svojim problemom ven, ker če jim bomo pomagali, se ga več ne bodo rabili sramovati, ker ga več ne bo. Ga boste odpravili. Takole, kot sem omenila že uvodoma, ste predstojnik oddelka za urologijo v UKC Maribor. Nam ga lahko malce predstavite, koliko zaposlenih specialistov, koliko bolniških postelj? Trenutno nas je 8 specialistov, drugače po čisto po normativih naše bolnišnice bi nas moralo biti 9. Po mojem mnenju bi nas moralo biti 10, ker nas dejansko z ta isti normativ velja že odkar sem jaz na urologiji, pa tega ni tako malo. Imamo pa vseeno več patologije, kot je včasih bilo. Populacija se stara, več je starejših ljudi, več je bolanih ljudi, tudi z našimi težavami, ne samo z ostalimi. Tako da tu bomo kadrovsko mogoče v naslednjih letih morali razmišljati tudi o kakšni razširitvi. Drugače pa imamo 44 bolniških postelj plus še 2 v otroški bolnišnici, rezervirane za naše mlade paciente. Tam sicer ne gledajo čisto tako točno na tiste 2 postelji, včasih jih imamo tudi kako serijo več, včasih pa nobenega, ker so določene stvari tudi prihajajo bolj sezonsko. Delamo praktično, obravnavamo praktično vso urološko problematiko, edino transplantacija ledvic je nekako čisto dogovorno rezervirana za UKC Ljubljana, ker se oni ukvarjajo s tem čisto iz logističnih pogledov nekako že vso zgodovino urologije v Sloveniji. Tako, dr. Dejan Bratuš, zelo hitro je minilo te pol urce. Jaz se vam zahvaljujem za vse koristne informacije na svete, ki ste jih nocoj podali našim gledalcem, gledalkam in vam želim še veliko uspeha pri vašem nadaljem delu. Hvala lepa. Hvala lepa za povabilo. V nocojšnjem zdravstvenem nasvetu smo torej govorili o uroloških težavah. V studio sem gostila predstojnika oddelka za urologijo UKC Maribor, doktorja Dejana Bratuša. V našo družbo pa vas vabim tudi prihodnji teden, ko se bomo spet posvetili eni izmed tem z področja zdravstva. Bodite z nami. Lahko noč.